Plimelj je zagotovo eden izmed najuspešnejših in najprepoznavnejših slovenskih znanstvenikov. Rodil se je leta 1873 na Bledu v Gradu. Ali se pomena njegovega strokovnega dela na področju matematike in njegove vloge pri nastanku Slovenske univerze tudi v resnici zavedamo? Zelo malo ljudi imamo, ki so po eni strani taki svetovljani, po drugi strani pa domoljubi kot je on. Bi bilo lahko velik vzor mrskomu danes, ne samo Bledcem, ampak vsem Slovencem. Ker imamo ene za kamarane na to stran, drugim je pa vse en mar. So samo slučajno tukaj. In to ni pošteno do naših prednikov, ki so nam vse to očuvali, kar imamo. In ne najbolj svetlih in pozitivnih oseb, osebnosti v tem, v ta pravom smislu, ta pravega slovenstva, ohranjen svoje kulture in pa odprt ga nazven, je prav dr. Josip Plimelj. Njegovo delo v takratnem času, to je pred prvo svetovno vojno, je bilo v srednji Evropi, ne, zelo priznano in cenjeno. In mnogi profesori, ki so mu pisali, ne, se iz pisem vidi, ne, kako so ga visoko cenili. Omeril sem že Bema, ampak takih primerov je bilo več. Potem, ko je prišel v Ljubljano, pa je postal več ali manj pasiven, ne, za znanstveno delo, je doma užival, je užival velik ugled na univerzi. Ker profesor Plimelj ni nikoli začel predavati prej kot po vseh svetih. Ne? To je recimo 3. novembra je on začel predavati, ne pa 1. oktobra, kot bi bilo treba. Noben mu ni na misel prišlo, da bi mu kaj rekel. Ne? A veste, te stvari, razmere, mentaliteta, ne? Recimo v tistem času, to je med vojnama, pa danes, se to se ne da primerjati. Josip Plimelj je že v mladih letih kazal izjemen talent za matematiko. Bistrega dečka so na začetku njegovega šolanja podpirali tudi domači veljaki. No, on, ko je bil star eno leto, mu je umrl oče, tukaj v Glenu Gradu so živeli, mama je ostaja sama s 3 otroki in Bledci so pomagali, Volk na primer. In ko, ker je bil fant, je od mehnega že kazal neverjetne talente in je opazval zvezde, že vse zno in je bil izjemno brihtni, da je razsoli v te bogati Bledci še taki, da se je rekel, v šoli ga pošljamo, tako je ramo. In on je bil tako ponosen, da je bil dijak, mi je pravila še Milita Volkova, se pravi, vnukinja tega Volka, da ki je vozil krave napajati na Buč, tam le gore na Gmajni skoraj, da je bil cel poletje sicer bos, ampak v dijaški sukni, ker je bil to znak, da je nekaj kaj dosegel. Ne? In potem je šel naprej na Dunaj in je tudi tam, so bili njegovi profesori, najboljši znanstveniki tega časa, tudi tam je bil zelo, zelo dobro opažen, zapažen. In leta 7, ker v Ljubljani še ni bilo univerze, se je potem odločil za službo v Črnovicah in je bil 10 let na univerzi tam. Šolanje je nadaljeval na gimnaziji v Ljubljani. Osnovno šolo obiskoval na Bledu. Ni stanoval daleč od osnovne šole v Lederbaštu, to je poznana stvar. Potem je pa gimnazijo delal v Ljubljani. Razen zadnjega letnika, ker se je v Tivoliju zgodil nek incident, ne, da so se kopali v enemu vodnjaku in posledice tega je bilo, da so ga izključili. In je zadnji letnik delal v Novem mestu. Iz dokumentov je pa potem razvidno, da je pa zaključen izpit pa delal nazaj v Ljubljani. In iz Ljubljane je šel na študij na Dunaj. To je bila njegova osrednja študijska pot. 4 leta intenzivnega študija. Imel tudi Knaflovo štipendijo, mimo grede, 300 goldinarjev. Nekaj so mu pa v doma tudi pomagali. Je bil očitno zelo perspektiven. Se spomnim zapiska, kjer je njegova mama dejala še v srednji šoli, jaz sam v goru sob sedi, pa ne kavelj ne riše. Tako verjetno so bile to integrali. No, ampak po končani fakulteti na Dunaju je učel za eno leto v Berlin, tudi na univerzo matematično, in potem še za eno leto v Göttingen, to je spodna Saška, to je izjemen center matematičen. Ne. Tam je pridobil tudi nova znanja,
Mimo grede, na Gettingenu je, ne vem, 200 let prej poučeval Gauss, mislim, da je takrat astronomijo poučeval, sicer res priznani matematik. In to nam da tudi misliti na to, da se je znanje, matematično znanje v tem primeru, prenašalo od enega profesora na drugega profesorja. Ne? To je bila doživljenjska služba, praktično zelo težko si jo dobil tudi, ne? Profesorjev in ni bilo prav veliko. Ne? In recimo, če je to ne vem, delovna doba 40 let, ne? So se v stotih letih, mogoče so se tri generacije zamenjale. Ampak znanje je pa prihajal od ene kapacitete, če tako rečem, do druge. Tako da je bil prav gotovo za matematične vede, tudi astronomijo in še kaj izjemno dobro podkovan. Kljub izjemnim talentom in uspešni študijski poti, službe takrat ni bilo lahko dobiti. Najprej sploh ni imel službe, potem je bil tako imenovani privatist, ne, na Duniju, se je mogel sam zdržvati, no pa pol pa vendarle nekako prišel do tega, da je dobil delno zaposlitev, potem je bil pa premeščen ali pa poslan, no, mogoče bolj še rečen ta podatek, bi bilo težko avtentično razložiti v Černovice, kjer je bil šef fakultete. Zato je lani vzniknila ideja, da se na tamkajšnji univerzi odkrije spominska plošča. Bled se je povezal z občino Černovice, navezali so stike z Univerzo v Černovicah in ob pomoči Muzejskega društva Bled, Zavoda za kulturo Bled in gospodarstvenika Janeza Škrabca idejo tudi uresničili. Pri vseh tistih ploščah smo jih tam videli prvič, ki spominjajo na razne velike imena iz znanosti in tudi z gospodarstva in tako naprej. Se nam je zdaj prav, da tudi nekje da je viden spomin na našega, mogoče največjega Bledca vseh časov, Josipa Plemlja. Na Bledu na slavnega rojaka spominja spomenik pred Visoko šolo za gostinstvo in turizem. Po njem je bila še v času, ko so osnovne šole dobivale imena po narodnih herojih, imenovana osnovna šola. V njegovi vili pa je skrbno urejena spominska soba, za katero skrbijo Društvo matematikov, fizikov in astronomov Slovenije. O njegovih dosežkih na področju matematike je največ napisal profesor Vidal v knjižici, ki je izšla ob stoletnici rojstva profesorja Plemlja. Njegovi uspehi v matematiki so trajna last, kot pravi profesor dr. Anton Suhadolc. Plemljev nekdani študent, dolgoletni profesor matematike in prvi dekan fakultete za matematiko in fiziko v Ljubljani. Profesorja Plemlja sem spoznal leta 1953, ko sem se vpisal na študij matematike na Ljubljanski univerzi. Predaval mi je 3 leta v drugem, tretjem, četrtem letniku in diplomiral sem potem leta 1957 pri profesorju Plemlju. Takrat je bil on star toliko, kot sem jaz danes, 83 let. Vaje je profesor Plemelj vodil sam, asistenta ni imel. Predaval je zelo lepo, počasi, skrbno in razumljivo. Kot izpraševalec je bil pa razmeroma strog in že pred v prvem letniku je ponavadi določil, ta je za matematiko, ta ni za matematiko in je pri tem več manj ostalo. Tako da ves čas je on držal zelo visok nivo študija matematike. Nikoli ni uporabljal nobenih skript ali listkov ali karkoli, vedno je vse delal z glave. Pa nekoč smo ga vprašali, kako to napravi, pa ja, ko grem od doma, se nabavljajo zadej za dramo, ko grem od doma do univerze, pa premislim, kaj bom tisti dan prepovedoval. Ne. To je vso matematiko imel absolutno v glavi. Kot pravi, je v njegovih predavanjih zares užival. Profesor Plemelj je bil dober zgled in zagotovo se je to poznalo tudi pri kasnejšem predavateljskem delu profesorja Suhadolca. Kot študent, ko sem bil, sem lahko res užival pri njegovih predavanjih, ki so bila zelo izpiljena in lepo, razumljivo povedana. To je gotovo imel enkraten dar za poučevanje. Pa tudi to, ko je kdaj kaj študentom pripovedoval kakšen dogodek, nepar sem je že omenil, je bilo zelo zanimivo ga poslušati. Potem je imel še en talent, da je zelo lepo pisal in je uporabljal kot matematične simbole ne samo gotico, ampak tudi še kakšno hebrejsko črko in to je tako kaligrafsko napisal čez potablje. Ko je bilo
je imel tudi ta veliko estetski odnos to, do tega. S svojim kasnejšim asistentom je profesor Plemelj rad delil tudi kakšno anekdoto ali spomin. Večkrat je povedal, kako je prišel na Dunaj študirati. Tam je bil glavni profesor matematike Gustav von Escherich in profesor Plemelj je rekel, da bi najrajše študiral astronomijo. Pa je profesor Escherich rekel, dort gibt es kein Brot. To pomeni, tam ni kruha, kot astronom boste težko dobili službo. Lepo, dajte študirati matematiko, astronomija pa lahko ostane vaš hobi. In tako je tudi bilo. Profesor ta Escherich mu je tudi pridobil štipendijo za študij in ko je Plemelj diplomiral, je tudi zelo hitro doktoriral, mu je pa še omogočil 2 leti dopolnilnega študija, eno leto je pridobil na Univerzi v Berlinu, eno leto pa v Göttingenu pri slavnem, takrat najslavnejšem evropskem matematiku, Davidu Hilbertu. O tem, kakšen človek je bil profesor Plemelj, priča tudi naslednja anekdota, na katero je med raziskovanjem gradiva naletel Srečo Vernik, predsednik Muzejskega društva Bled. Je bil izjemno tih človek. Ne? Je na predavanjah uporabljal tudi gorenščino, ali pa mogoče predvsem gorenščino. Ne? Spomnim se, da je sredi nekega predavanja nek študent nekaj prašal, Plemelj se ni nič zmenil za to, je stavil pred katedrom in naprej od predavo, po končanem predavanju je pa rekel, a je eden nekaj votu, preden je zapustil predavalnico. Tak utrip in tak moment, ki kaže na njegov značaj, ne, na Plemljev značaj. Ne. In da je bil relativno malo zgovoren, ne. Pa vendarle so nekatere anekdote še poznane. Recimo o tej redko besednosti, ne, bi lahko rekel, da neka anekdota, ko so šli na Triglav, Volkov in še en Plemelj in on, in ko so hodili, je eden rekel, Marija, je danes vročne. Potem je bilo pa pol ure tišine in je on ta drug pa rekel, ja, res je vročne. In so še kar naprej hodili, čez pol ure pa še eden rekel, ja, probata. Po 10 letih na deželni univerzi v Černovicah, v takratni Bukovini, današnji Ukrajini, se je Josip Plemelj vrnil v Ljubljano, da bi pomagal pri ustanovitvi univerze, v letu 1919-1920 pa je bil tudi njen prvi rektor. Mogoče je največja zasluga profesorja Plemlja to, da je pač v vzgoju potrebno število matematikov za profesorje v srednji šoli, tudi ta, da je zelo pazil na nivo, pa ne samo na matematiki, on je bil tudi prvi rektor Ljubljanske univerze, drugi rektor je bil njegov kolega Iha Zupančič, tudi matematik, in Plemelj je sodeloval pri ustanavljanju univerze, predvsem v tem delu, da je določal, koga naj se povabi v Ljubljano za profesorja na bodoči univerzi, ki bo drugo leto slavila stoletnico. In tudi kot rektor in poznaj je zelo pazil na ugled in na kvaliteto ne samo študija, ampak tudi profesorskega kadra. Med študenti so se znašla tudi dekleta, čeprav jim profesor Plemelj ni bil preveč naklonjen. Bi še omenil njegov odnos do ženskega spola, kar se tiče študentk. S Župančičem nista preveč rada gledala študentke v matematičnem seminarju. Čeprav skoraj vsako leto je bila kašna. In tudi diplomirale so. No, nekoč je bilo več kot 10 študentov v prvem letniku, Plemelj stopi noter, pogleda, reče, dokler vas toliko in toliko ne bo šlo ven, ne bom predaval. In se je obrnil in šel. In res ni predaval, dokler niso nekateri se izpisali. Tudi 2 dekleti sta bile med njimi in oče od ene od teh deklet se je pritožil v Beograd na ministrstvo za šikaniranje deklet. In kaj se je zgodilo s to pritožbo, ne vem. Odgovora nisem najdel v zapuščini, samo ta dopis sem najdel. Pak ti 2 dekleti sta se odpravili v Zagreb, sta študirali tam matematiko in tudi obe diplomirali. Je bila pa ena izjema, ne, študirala je tam v 30-ih letih tudi Nuna, mati, pisala se je Fajdiga.
In seveda, bila je oblečena v nuno, tudi seveda, ne, imela še tiste klobuke, kot so včasih imele. In Plemelj je ni prav lepo gledal, ampak ni nače rekel. Potem je bil pa kolokvij iz matematike v prvem letniku in je ta gospa pisala kolokvij najboljše. In od tega časa sta pa postala prav prijatelja in gospa Frediga je pravila, da ko je prišla do diplomo, jo pri vse Plemelj sploh ni nič spraševal matematike, ampak sta ves čas debatirala o teologiji. No, in tudi pozneje sem našel v zapuščini Plemljevi nekaj pisem, ki jih je ta mati, ki z dostoma Plemlju pisala za novo leto ali pa za Božič. Tako da, če je videl talent, ga je spoštoval, tudi pri dekletih, ne. Tako to je prav gotovo. Ne. Recimo ena od njegovih študentk, ne, Majda Andoljšek, recimo, ne, je študirala pri njim, takrat je bilo v dveh razredih skupaj približno 30 študentov, od tega so bile 4 ženske. Ne. In ona je rekla, ja, da glih žensk ni najbolj posebej maral, ampak če je pa naredila prvoletnik, potem je pa dobro študirala naprej in jih je z tega vidika tudi potem cenil. Ne. S tem, da je bil zelo strog, ne, in da je naredil red tako je v prvem semestru. Tist, ki je bil za matematiko, pa te predmete, ki jih je predaval, če je tam skozi prišel, potem je praktično skoraj nemogoče bilo, da ne bi tudi zdelal cele fakultete. Ne. Po svoje je to en ta prav sistem, ne, da se selekcija takoj naredi, tist, ki zna, gre naprej, tist, ki ne zna, pa pač ne more, pa počaka še drugo priložnost. Ne. Njegovi kolegi so težko razumeli, da je raje izbral Ljubljano, ko pa bi lahko bil profesor na vseh uglednih evropskih univerzah. Da je to zanj pomenilo veliko žrtev, je povsem jasno. Pa se je te svoje velike žrtve tudi zavedal? Nekoč, mislim, da v začetku 60-ih let, je profesor Plemelj interveniral za štipendijo za profesorja Kuščelja, fizika, pri profesorju Hermanu Weilu, ki je takrat bil na Koran inštitutu v New Yorku. In profesor Weil mu je pisal nazaj in ga hvalil, ja, tisto vas piš potencijal tvoriti še to zuhunga in pa tisti izrekom, onda da mi, pa to so vaši krasni dosežki, veselim se časa, ko smo to skupaj pred prostorno vojno delali in tako naprej. Plemelj mu je dosto tožno odgovoril, mogoče bi kar navedel, kaj je napisal, med drugim. Pogled v najno oddaljeno matematično mladost me navdaja z velikim veseljem, pa tudi z otožnostjo. Lastnost starih ljudi gledati v preteklost, prihodnost jim ničesar ne obeta, je pri meni toliko bolj poudarjena, ko mi je prisila časa odtegnila možnost udejstvovati se v skladu z mojo naravo, matematično sveda. Oviran promet po prvi vojni, strokovna osamljenost in na novi ustanovi potreba po organizacijskih poslih, ki jih ne obvladam, in mnoge druge ovire so povzročile, da nisem od tedaj bil skoraj nič drugega kot učitelj. Vedno me gane, ko se oglasijo stari kolegi, ki so svojo kariero slavno zaključili, kot Vel, na primer. Ko Plemelj se je svoje žrtve dobro zavedal in morda, kot sem že omenil, je bila to lažba v tej njegove otožnosti pojav profesora Ivana Vidava, ki ga je vredno in celoti nadomestil, ko je profesor Plemelj umaral. To še tega se je več kot dobro zavedal, ampak je bil ta prav domoljub patriot in je to postavil na stran. Ker če takrat ne bi bilo, ker potem, ko se je ustanovila univerza, so se tudi že iz Beograda slišali, kaj pa vam je treba, se res lahko zare pa v Beograd ali pa v Skopje. Ne? V Skopju bila ustanovljena srpska univerza, ne makedonska, ki jih tako niso priznala, ne? Da bo še. In to je mi šlo precej na živce, tudi pod Predunačanom, potem Beorečanom. In no, zdaj prepisuje se zasluga Plemljom, ker so na vsak način bil najrejš čim prej ukinili, ne? Ker smo bili premehani, ki niso pustili, da bi se razvili vse, veste, da so koncept predvojne Jugoslavije bilo v enem narodu, v treh plemenih, kot da smo tam bile v Afriki ali nekje. Ampak in Slovenci smo bili pa samo še pleme za ene. Ne.
prej se noben več ni spomnil, da smo bili pleme. Ampak kakorkoli so univerzo poimenovali po kralju Aleksandru. In seveda se ni mogla zapreti na institucija, ki nosila ime vladarja. Ko so to zelo diplomatsko rešili, mislim, da se je plemelj, ki je živo v temu judovskem okolju, kjer so zelo zviti, da se mrskečke če tega tudi navadil in smo tudi lahko za to hvaliženo. V času njegovega službovanja v Ljubljani je prispelo povabilo za predstojnika na Graški univerzi. Na staro leto je profesor Plemelj spoznal, da je njegova žrtev, ko se je vrnil iz Avstrije leta 18 v Ljubljano, zato da bi pomagal univerzo zgraditi pa poučevati matematiko, da ta njegov trud ni bil za manj, ta profesor Vidal je bil gotovo njegova, kot bi človek lahko rekel, to ležilna nagrada. Vmes je profesor Plemelj dobil leta 28 klic iz Graške univerze, naj se prijavi za razpisano mesto, da bi bil tam predstojnik matematičnega inštituta. Za tem povabilom je bil nedvomno njegov prijatelj Mihail von Aldakovič, fizik, s katerim sta bila kolega že v Černovicah več let in osebna prijatelja. Plemelj je čez po dolgem premisliku odklonil to vabilo in je Aldakoviču pisal pismo, to osnutek pisma je slučajno ohranjen in pravi, še nikoli nisem tako težko napisal kakšnega pisma kot tega, ker zavedam se, da po 20 letih ali pa po dobrih 10 letih neukvarjanja z raziskovalno matematiko najbrž ne bi bil več sposoben opravljati delo, tako zahtevno delo kot predstojnik matematičnega oddelka v primerno zadovoljstvo. Ko je bil kritičen do sebe in je odklonil to vabilo. Josip Plemelj je bil redni član SAZU od njene ustanovitve leta 1938, dopisni član Jugoslovanske, Srbske in Bavarske akademije znanosti. Po njem ali skupaj po Sohodskem se imenujejo enačbe o robnih vrednosti holomorfnih funkcij, ki jih je odkril pri reševanju Riemann-Hilbertovega problema. Leta 1954 je prejel Prešernovo nagrado in leta 1963 častni doktorat Univerze v Ljubljani. Več kot dovolj razlogov, da se ga spominjamo in cenimo njegovo osebno in strokovno žrtvo za to, da imamo svojo univerzo že skoraj celo stoletje.